In jokri peljem čez gore, čez tiste dolge klance. Le za njo bije mi srce, pa za nobeno drugo. In deklica tam pod goro mi ženka bo. Še gore. Ja, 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 ja. A bo še kjer pil pogod? Še kjer pil pogod? Kaj, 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 zakon? Ne, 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 podeljuje simbom svojega reda in se tem potrjuje, da je Ernest Mavrel postal pravnomočni član viteza zvestico pat. Vsak član tega najstarejšega, najštevilčnejšega viteškega reda mora zvesto spoštovati simbole, copate in vino. Prvo copate so simbol ponižnosti in domačnosti. Članu naj bodo v spomin, ko je lahko miselnost zapravil svojo osodo. Evo, to je brezplačno. Znači vino! Sve cijeli na vero, a še štule ne veš da nas ne ozad kaj. Nije veš da sam i drago plati. Ej, Kiki pa cijeli on! Veš da nas ne veš i žrango kaj. No Kiki ocijeliš ti! Ej, ljubo za... Priča, da moram dobar, nike je jedno. Dalje, dalje. Ej, na sreć šrango. Dobar, dobar priča. Zanimo čez. Na sreć je. O, pa še rabljeni so. Vino je glavno orožje zatiranih mož v boju proti tiraniji. Ja, kaj ga sam pije. Je dober prijatelj vsakemu copatorju, njegova najvažnejša lasnost pa je živahnost in zgovornost, zato bodi njegov zvešč čitalec. Vino. Tega ne, dobro. Zdaj še nekaj preberem. Ne, ne, vse tam. Misija najbližjih je na zadnji nočni straži sprejela sklep o pravi kupoprodajni pogodbi. Ker si ženin Mavrel Ernest našega mesta prikršnih radio v našem kraju in ker sklepamo, da pri pasovanju nisi imel kakšno stroško, vse ti je bilo spodobno, ko si še v mestu, se fanti je. Bolj veliko je teraz, ne, da bolj na veliko. Da, ti se ne zvej stroški, vse ti je bilo spodobno, ko si se fanti je. Učili, da pa naši stroški za zasedanje v amortizacijo in nadaljno uporabo sklada s predpisi, ki jih določa zakon so trpince. Ženin se obvezuje, da bo kupljeno mogoč čuval in negoval. Zdaj v listu zapisati. Bolj na glas, reči, bolj na glas. Čuvam se, Ludvalar, Ludvalar je bolj zajel, da ti bo dal eni par šamarče, da boš bolj tako mohal dal. Pa Majolko, da si bo šel v kletu, pošta v ta mati. Čemu dovoli? Majolka, naj ti bo zvest prijatelj ob težkih trenutkih, katere bo vsekakor dočakal. To je brez davka. Slabo in gre. Da, o te napredo. Na kjer plačamo? Hoče da vas prijavim, Majolka. Tak da, če si za to napišem. Robi, daj, hidrovik pravno. Ja, gremo. Thank you.
Evo, sve znova, ja sam pa kratke po tega. Negra ne dobre, bolj na dolgu mora jest, bolj na dolgu. Ja sam jedan šram, da ljudi koji. Pripeljem čez gore, čez tiste dolge klance, le za njo daje mi srce, pa za nobeno drugo. In deklica tam pod goro mi ženka bo. Deklica tam